Danes bomo spregovorili o Mojzesu. Mojzesova zgodba je ena najbolj pomembnih zgodb v Svetem pismu, oziroma Judje pravijo, da ni ostal prerok večji od Mojzesa. Njegova zgodba na kratko. Že kot otroka ga je hotel ubiti faraon. Mati ga je želela rešiti in ga je dala košaro in na reko Nil. Tam ga je našla faraonova hči, ki ni mogla imeti otrok. Posvojila ga je in Mojzes je odraščal na faraonovem dvoru. Kasneje, ko je odrastel, je videl, kako so faraonovi priganjači pretepali njegovo ljudstvo, sužnje, Hebrejce v Egiptu. Neki jezi je ubil enega od priganjačev. Ker je vedel, da je zato smrt, kazen smrt, se je odločil, da odide, zbežil puščav. Začel živeti nomadsko življenje. Enkrat, ko je pasel ovce, je zagledal goreč grm, ki ni zgorel, ni pogorel. Odločil se je, da se mu približa in iz grma mu je spregovoril Bog. Naročil mu je, da mora nazaj v Egipt z nalogo, da izpelje Hebrejce iz egiptovske sužnosti. Ustrašil se je zahtevne naloge in se je hotel izmuzniti s tem, da je clav, ker je že od rojstva je clav, da ni dober voditelj, vendar Bog je ustrajal. Vrnil se je v Egipt. Hebrejci so ga najprej sprejeli kot rešitelja, so ga pozdravljali, vendar faraon nad njegovo idejo ni bil navdušen. Hebrejcem je naložil še večjo tlako, težje delo. In Hebrejci so začeli godrnati preko Mojzesa. Preko sedmih nadlog, ki jih je Bog poslal nad Egipt, je faraon popustil. Dovolil je Mojzesu, da je speli Hebrejce iz Egipta. Odšli so vsi veseli. Vendar kmalu potem, ko so odšli, se je faraon odločil, spredvidel svojo napako, da je spustil zaston delovno silo in z vso svojo vojsko odhitel za njimi. Hotel jih je ponovno zaslužniti. Hebrejci, ki so bili na poti, so naenkrat ostali ujeti med faraonom in Rdečim morjem. Začeli so upiti k Mojzesu, zakaj me to storil. Mojzes vse te agoniji ne vedel, kaj narediti. Obrnil se je Gospodu in tam mu je velel, naj razprostre roke nad morjem. In morje se naenkrat razpolovilo na levo in desno in posredje je nastala suha struga. Celotno hebrejsko ljudstvo je odšlo po suhem sredi morja. Ko so kasneje za njim odšli tudi faraon in vsa njegova vojska, je Gospod zaprl morje in vsi so utonili. Mojzes je bil tisti, ki je izpeljal Hebrejce iz egiptovske sužnosti. Mojzesov lik bomo pogledali skozi oči voditelja. Namreč danes se mnogi sprašujemo, kako biti dober voditelj. Kako je Mojzes postal dober voditelj? Prvič, ni postal dober voditelj tako, da bi posnemal druge, ker drugače bi bil samo podoben faraonu, okruten in hladen. Drugič, postal je voditelj, ko je prišel v stik z Božjim otrokom v sebi, ko se je naučil zaupati lastnim občutkom in oddihom. Začel prisluhniti svojim občutkom in ne dvomom drugih, kajti ljudstvo je dvomilo ves čas. Tretjič, pošteno se je srečal samim seboj. Ko je odšel iz Egipta, je odšel iz svoje cone obdobja. In pošteno se je srečal s svojimi mejami, ljudslavje. Šele na to je lahko postal voditelj, ki za svoje napake ne krivi drugih in je obenem lahko odločen, agresiven in mil in sočuten hkrati. Na tak način je Mojzes izpeljal svoje bližnje v svobodo. Kaj pa mene lahko nauči Mojzes?